Tipo nisso de slow, tira pra mim. Dispara a roupa do mapa. É. Mi smo butalci, motherfucker! Ej, a ja, uglavnom, koncept je v bistvu nekak pač drama, Klemen. Se pravi, to je bolj gledamo kot dualnost, ne? Če Klemen gledaš ali pa zrcalo, Klemen, pa nekak pa da obrneš, pa daš skupaj je to enost. Noram sen. Zavesa v moji, roka pa pola, opikove oči je izkrca pršla, z nogo je začel, kopa. Gre se pa v tem, pač Klemen, se pravi dober, slab, dualnost, črn, bel, islam, krščanstvo, karkol, vse dvojnost, to, kar imamo na našem svetu, pa razlike, spraviti pač tako nekako probali, da smo in pač v enost. Da je namest dveh Klemenov dober slab, en Klemen in to on sam je. Ni niti dober, niti slab, ker to so nas naučili, ko je dobro, slabo. Zato, ker če bi bilo danes dober, tist, kar pred 300 leti bi mene zažgal na Grmadi. To je to, mi smo botolci, je, koga je? Da bi dobro šel, da bi on namestil.